svojo dolžino in širino novi Renault Captur naredi še korak dlje. Ima namreč prostornejšo notranjost, vendar je še vedno dovolj kompakten za okretno mestno vožnjo. Oblika športnega terenca poudari bolj raven in podolgovat pokrov motorja, kar poskrbi za še bolj izrazit videz. Nič ni lažjega, kot vstopiti van. Ni se vam treba sklanjati. Potniški prostor je naravno pravi višini, da se lahko brez težav usedete na sedež. Zahvaljujemo se vam za ogled videa. Upamo, da ste med predstavitvijo dobili odgovore na vsa svoja vprašanja o novem Capturu. Če vam je bil video všeč, kliknite gumb Všeč mi je in se naročite na naš YouTube kanal. Za več informacij obiščite naše spletno mesto ali najbližje Renaultovo prodajno mesto ter se dogovorite za testno vožnjo. Hvala in kmalu nasvidenje!